Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana. Kaj vse je filozofija danes, kakšen je njen položaj v družbi, medijih in izobraževanju, predvsem pa kako in do kakšne mere je filozofija povezana z vsakdanjim življenjem. To so vprašanja povezana s praktično filozofijo, kateri namenjamo današnjo oddajo Ars Humana. V pogovoru, ki sledi, bomo pretresali, kaj ta filozofija sploh je, kako je povezana s filozofskim svetovanjem in zakaj je sploh pomembna. Z menoj sta magistra Katarina Meierhold, filozofinja in urednica, lep pozdrav. Dobar dan. In dr. Primož Turk, filozof in predavatelj na Fakulteti za humanistične študije Univerze na Primorskem. Lep pozdrav. Pozdravljeni. Pogovor bom vodil Gregor Podlogar. Za začetek splošno vprašanje. Koliko je filozofija prisotna v našem vsakdanjem življenju? Magistra Meierhold. Ja, jaz mislim, da je filozofija pravzaprav prisotna na vseh področjih in ravneh življenja. Morda je le to, da ljudje, ki smo izobraženi na tem področju, to vemo in se tega zavedamo, tisti, ki pač niso, pa tega ne vejo. Recimo, lahko konkretno povem, da tisti, ki smo zagovorniki, zagovornice pravic živali za trajnostni razvoj, lahko rečem, da se jaz recimo pri tem ravnam takole. Že Empedokel, filozof Empedokel je v 7. stoletju pred našim štetjem dejal, da dokler bojo ljudje ubijali živali, zato da bi se z njimi prehranjevali, bodo ubijali tudi ljudi. Se pravi, energijo, se pravi nasilje, ki jo usmerjamo v živali, je pravzaprav tudi nasilje, ki ga lahko usmerjamo tudi v ljudi. Ali pa, ko govorimo o trajnostnem razvoju, sta poznana oziroma zelo pomembna dva filozofa, Francoz Luc Ferry in norveški filozof Arne Næss. Prvi govori o tako imenovani plitki ekologiji, drugi pa o globoki. To lahko recimo predstavimo na konkretnem primeru takole. V našem vsakdanjem življenju se ravnamo glede pravic narave, tako da najprej gledamo na svoje lastne koristi, šele potem na koristi narave. V času lockdowna smo pa opazili, ko smo ljudje nekako omejili svoje delovanje, smo videli, kaj se je zgodilo z naravo. Nenadoma je bil zrak čistejši, reke so bile čistejše, živali so se začele gibati po območjih, ki so sicer rezervirane bolj za ljudi. Na tem primeru lahko ponazorimo, da se pravi, mi imamo različne kvote, koliko lahko porabimo tega ali onega in lahko se kakšna podjetja recimo sankcionirana, če grejo čez kakšne kvote. To pomeni, da ljudje postavljamo pravice, naše pravice, človeške pravice pred pravice narave in to je plitka ekologija. Ne? Ko pa gre zgolj za pravice narave kot narave in smo ljudje v ozadju, takrat pa lahko govorimo o globoki ekologiji. In to sta recimo definirala in konceptualizirala prav omenjena filozofa. Ali pa na področju partnerskih odnosov in ljubezni. Vsi poznamo tako imenovani platonski koncept ljubezni, se pravi, ki ga je koncipiral Platon in potem imel ogromen vpliv na krščanstvo, kjer je denimo Avguštin koncipiral koncept karitasa, ki je pravzaprav kombinacija antičnega erosa in agape. In potem recimo v 20. stoletju imamo koncept transferja, kot transferne ljubezni, se pravi, da je osnova vseh partnerskih ljubezenskih odnosov otroško-materinski odnos, ki se potem v odrasli dobi bodi si ali ponovi ali pa se recimo ga zavrne ali pa modificira. Skratka, filozofija je dejansko res prisotna na vseh področjih našega življenja, samo pač ljudje se ponovadi tega ne zavedajo, ker nimajo tega vpogleda oziroma tega znanja. Doktor Turk, isto vprašanje. Kako je filozofija prisotna v našem vsakdanjem življenju? Tukaj je predvsem odvisno od tega, kako strogo mislimo in jemljamo filozofijo. Sredi to, kar je moja predhodnica rekla, je drži, gre za nek, moče bi bolj temu rekel, premislek, ki je seveda prisoten v vsakdanjem življenju. Zdaj, kadar pa o sami filozofiji razmišljam, pa se mi zastavlja vprašanje, koliko sploh sodi filozofija vsakdanje življenje. Kajti filozofija predvsem nekaj
po mojem ne vsakdanjega, nekaj, kar prisprašuje vsakdanje in utečeno življenje. In v tem oziru se mi zdi, da je mogoče manj prisotna, bi jaz rekel, kot je moja predhodnica nekako nakazala. In sicer s tem povezano je vprašanje, zakaj je manj prisotna. Tukaj mislim, da gre predvsem za neke pogoje, ki omogočajo ali pa ne omogočajo filozofijo. In sicer v tem pomenu, da obstajajo različna časovna obdobja, v katerih je bila filozofija dosti bolj prisotna ali pa manj prisotna, se pravi, da ne gre tukaj zgolj za nas, kot nekaj individuume znotraj živeče v družbi, ampak gre za neke predvsem obče pogoje, ki omogočajo ali pa ne omogočajo filozofijo. In zdaj, če pogledamo čas, v katerem živimo, je predvsem tu nek čas, v katerem ljudje nimamo časa. To je nek čas hitenja, brzenja, sledenja uspehov in podobno. In tisto, kar potrebuje filozofija, če sploh hoče zaživeti, je predvsem čas. Čas za razmislek, čas, da se ustavimo, reflektiramo zadeve. In v tem oziru mislim, da pogoji, v katerih živimo, niso ravno najbolj naklonjeni filozofiji. Če pogledamo ne na zadnje, tudi neko mesto, ki ne bi bilo rezervirano filozofskemu razmisleku, rečemo univerza, se tam soočamo s tem, da pravzaprav smo potisneni v neko skoraj produkcijsko logiko objavljanja člankov, habilitacije, referenc, ne vem česa vsega, in pravzaprav je to, kar v osnovi, po mojem, onemogoča nek resen filozofski razmislek. Tako da moj sklep bi bil malček drugačen, mislim, da živimo v nekem nenaklonjenem času, zato ker je pač prežet z neko precej drugačno usmeritvijo, kot bi mogoče bila potrebna za razvoj filozofije. Magistra Meierhold, glede na to, kar je povedal dr. Turk, je filozofija dovolj zastopana v naših medijih, oziroma, če vprašam nekoliko drugače, kakšen je njen družbeni status? V tem smislu bi se vsaj deloma strinjala, ne, da bi filozofija lahko bila bolj prisotna v vsakdanjem življenju in da v medijskem prostoru ni dovolj zastopana. Tako sem recimo že leta 2003 v svojem eseju Kriza smisla filozofije govorila prav o tem, zakaj, oziroma se spraševala, zakaj ni filozofija bolj zastopana v javnem življenju. Takrat je bilo moje razmišljanje v tem smislu, da zaradi tega, ker se filozofija ukvarja bolj splošnimi zadevami, splošnimi premisleki, se ne ukvarja toliko z podrobnimi oziroma vsakdanjimi zadevami na tak način. Je potem seveda odgovor ta, da ko nekoga pokličajo na razna omizja v kakšnih določenih specifičnih vprašanjih, se takrat niti ne spomnijo na filozofe. Morda je pa zato, ker je bila filozofija, kot je rekel Primož, nekoč bolj zastopana. Kaj sem recimo v 20. stoletju bi lahko rekli, da so bili recimo totalitarni režimi morda tudi odraz filozofije, ne, preko Marksa, Platona in Hobbesa, pač se pravi različnega pojmovanja države in družbe, da je bila takrat recimo filozofija veliko bolj zastopana v vsakdanjem in javnem življenju, kakor pa danes, ali pa recimo, ko je bila psihoanaliza bolj prisotna v družbi, so bili tudi filozofi in filozofinje bolj prisotni. Ne? Danes pa očitno nekako smo se filozofi in filozofinje tudi sami malo odmaknili od različnih takih obče človeških in splošnih projektov, se pravi projektov, ki bi ciljali na neko bolj univerzalno in splošno dimenzijo. Jaz mislim, da je tukaj predvsem prepoznam ta temeljni vzrok, zakaj nismo tako prisotni in prepoznani v javnosti. Dr. Turk, isto vprašanje, kako vi vidite družbeni status in položaj filozofije? Tako, kar sem mogoče že prej nakazal, po moje živimo v nekem času, kjer so spredil neke druga načela življenja, ne vem, pač uspeh, karijera in podobne zadeve, ki nekako prežemajo ta celotno tkivo družbe in ostaje mogoče manj prostora za filozofijo. Zdaj, kar se pač v povezavi z mediji tiče, je tukaj sploh vprašanje, kako lahko pripeljati filozofijo v mediji. Se pravi, osnovni medij filozofije je
knjiga, pa govorjena beseda, zdaj rečemo tak tip oddaje, kakor jo imamo danes, je nekaj, kar je po mojem smiselno. Se pravi, tukaj je dovolj časa za nek razgovor, za nek pogovor. Drugače pa je vprašanje, kako se sploh lahko pripelje v medije, da vse skupaj ne postane moče celo zbanalizirano. Se pravi, če mi samo nekaj odseke od enih predavanj ali pa nekaj izjave, nekaj citate, pripeljamo vprašanje, kaj lahko s tem v resnici povemo. Zdaj, druga težava v povezavi s tem, rečemo, nekim prodorom v širšo družbo v medije je sama narava filozofije in filozofskega premisleka, ki je, kot je že Katarina nakazala, običajno precej abstrakten, obči. In če potem to zadevo mi neposredno prenesemo v nek medij v smislu abstraktnega govorenja, potem vse skupaj nima ravno dosti smisla, po moje, ker je zadeva, kvečem doseže kontraučinek, se pravi, da se ljudje še bolj odmaknejo od tega in da mi vse skupaj pač tu je nedostopno. Zdaj, način prenosa filozofije je tukaj vprašljiv v tem smislu, a smo zmožni iz nekega filozofskega ozadja, razmisleka, govori dovolj jasno, dostopno. Kajti verjetno se nam je že vsem kdaj zgodilo, da smo bili na kakšnem filozofskem predavanju ali pa brali filozofski tekst ali pa vabili na neko predavanje in zadevo ti petkrat poslušaš, trikrat prebereš, pa ti res ni jasno, o čem je govora. In v tem oziru je težava tudi v tem, se pravi, kako iz te abstraktnosti razmisleka, iz nekih občih načel in principov zadevo pripeljati v neko konkretnost, ki je razumljiva in dostopna ljudem, in če smo zmožni v to smer peljati, potem je smiselno, da je filozofija da se pojavlja v medijih, v nasprotnem primeru je mogoče boljše, da ostane za štirimi stenami predavalnic, kar se dela kvečem slabo uslugo, če z nekim preveč abstraktnim jezikom gre v mediji in poskuša razložiti ene zadeve, ki ostane potem žal nerazumljive. Kaj pa sta prinesla razmah spleta in mnogih spletnih strani povezanih s filozofijo? Je s tem filozofija karkoli pridobila? V resnici ne bi vedel prav natančno odgovor na to vprašanje, kajti za me je osnovni medij filozofije pač knjiga in knjiga in to seveda strogo v tiskani obliki, papirnati obliki, zato ker mi, kadar beremo in mislimo, ne beremo in mislimo samo z glavo in očmi, ampak tudi z roko, celotnim telesom. Se pravi, gre za nek čisto drugačen angažma, ki se zbudi v nas, kadar zadevo beremo na ta način. Tako da v resnici ne sledim toliko formo, mogoče bo moja sogovornica tukaj vedla, kaj več povedati. Magistra Meierhold, kako vi vidite filozofijo na spletu? Splet je vsekakor odprl še druge dimenzije za izražanje filozofije. Obstajajo spletne strani posameznikov in posameznic, na katerih pač objavljajo svoje članke, filozofske razmisleke. Prav tako recimo z pojavi YouTube kanalov različnih filozofij in filozofov se na ta način odpirajo možnosti neformalnega poučevanja ali pa učenja filozofije, ki si sicer brez spleta seveda razen na srednjih šolah in na univerzah ne bi mogli na tak način pridobiti tega znanja. Tako da jaz tukaj vsekakor vidim, da je večja ponudba oziroma se pač je odprl nek dodaten medij, dodaten kanal, vendar da bi to nasplošno pripomoglo k neki širši prepoznavnosti filozofije v javnosti, bi se pa tudi strinjala, da ni tukaj nekega temeljnega premika. Če se zdaj pomaknemo k praktični filozofiji, dr. Turk, če ponovim za vprašanjem iz enega vašega članka, o čem pravzaprav govorimo, ko govorimo o praktični filozofiji? Na to vprašanje ni tako enostavno odgovoriti. Ne nazadnje gre za to, da je pač praktična filozofija ni nek enoten pojem, ki ga najdemo pri vseh mislecih, ki se ukvarjajo s tem področjem. Se pravi, da bolj ustrezno bi bilo govoriti po mojem o različnih praktičnih filozofijah, ki jih srečujemo pri različnih avtorjih. Zdaj v tem primeru nam tudi neke definicije tega, kaj je praktična filozofija v resnici po moje
ne pomagajo preveč, kvečem nam vse skupaj zapakirajo v neko dojmljivo in enostavno rešitev, v tem smislu praktična filozofija je dvopičja pa nek navedek. Se pravi, če hočemo to razumeti, je treba v resnici preiskovati od avtorja do avtorja, od misleca do misleca. Zadevo se da slediti daleč v preteklost, vse tja do Aristotela, ker se po moje prvič pojavi to poimenovanje praktična filozofija in sicer v metafiziki, ker je zadeva približno v njegovi metafiziki, sem hotel reči, ker je zadeva približno tako skicirana, gre za vprašanje smotra praktične filozofije. Se pravi, Aristotelov način mišljenja je izrazito prepleten s spraševanjem po smotrih in smislih. Se pravi, kadar on obravnava neko določeno področje bivajočega ali pa raziskuje neke fenomene, se praviloma vedno sprašuje po to, kar je imenovano v grščini telos, po smotru neke bodisi dejavnosti, nekega bivajočega, nekega področja. In na enak način se sprašuje o praktični filozofiji in tisto, kar tam nekako izreče, je, da je smotr praktične filozofije drugačen od smotrov tega, kar bi lahko imenovali teoretična filozofija, in sicer je smotr praktične filozofije človeško dejanje. In na nekem način je tu ena taka otvoritvena postavitev tega, kako on razume filozofijo, zadeva je seveda potem praktično filozofijo, seveda zadeva je potem dosti bolj konkretizirana v, rečemo, sami Niko Mahovi etiki in politiki, ki sta posvečeni predvsem temu področju. In tako da nimo v Niko Mahovi etiki pravi, da je smotr teh razprav, ki se tam nahajajo, zato ker mi zadevamo imamo seveda v obliki pisane knjige, ampak vse skupaj so osnutki za predavanja. Pravi smotr teh predavanj, teh razmišljenj, ni to, da bi spoznali, kaj je dobro, kaj je pravično in podobno, ampak da bi takšni postali. Se pravi, nek izrazito, če temu rečemo, praktični smotr. Zdaj pa, če gremo malček ožje razmišljati o tem, kaj bi bila praktična filozofija, zlasti pri Aristotelu, je že to ime, se pravi, praktična filozofija, nosi v sebi nek pomen, ki nam nakazuje, pravzaprav, s čim se ukvarja to področje filozofije. Se pravi, praktična gre iz besede praksis, ki se običajno prevaja kot človeško delovanje ali pa človeško dejanje. Zdaj, če ostanemo pri tej besedi praksis, je seveda ponovno težava ta, da če gremo brati druge mislice, rečemo, Marx se je precej ukvarjal s tem pojmom praksisa, pa pri Heideggeru eden centralnih pojmov, pa pri Hannah Arendt, bomo videli, da vsak od njih ga seveda drugače razume. In s tem povezano je tudi posledično razumevanje njihove praktične filozofije. Zdaj, če se vrnem k Aristotelu, je tisto osnovno, kadar on govori o praksisu, se pravi o praktični filozofiji, da je to filozofija, ki neposredno zadeva človeško življenje, v smislu, da je preučuje človeško življenje, rečemo v Niko Mahovi etiki in politiki je tu zelo izrazito poudarjeno v tem pomenu preizpraševanja, kaj bi sploh bil pravzaprav nek smisel človeškega življenja. In tukaj zadeva pripeljana do neke krovne oznake srečnosti pa dobrega življenja. Spravi, da praktična filozofija za razliko od kakšnih drugih ved filozofije zelo neposredno preizprašuje tisto, kar zadeva človeško življenje. Se pravi, če se mi preizprašujemo, ali se zemlja giblje okrog sonca, ali sonce okrog zemlje, to nima neke neposrednega vpliva na človeško življenje. Če pa se preizprašujemo o vprašanju pravičnosti, dobrega, kako delovati, zakaj smo storili neko dejanje, ali pa ne, pa ima to zelo izrazit vpliv na človeško življenje. Se pravi, tista osnovna razlikovanost je ta, da je praktična filozofija zelo neposredno zadeva ljudi. Kje se danes praktično filozofijo vse uporablja? Praktična filozofija, imamo več različnih vrst praktične filozofije in ena od teh praktičnih filozofij je tudi filozofsko svetovanje, s katerim se jaz, oziroma sem se nekoč bolje ukvarjala kakor danes, tako da ukvarja se pravi kot oblika svetovanja,
odnos med filozofom, filozofinjo in klientom ali nekateri pravijo tudi obiskovalcem, odvisno za katero vrsto filozofskega svetovanja gre, ker imamo pač tudi v okviru filozofskega svetovanja več različnih pristopov do tega. Tako da to je ena od oblik praktične filozofije, se pravi filozofsko svetovanje. No, kot pravite, je praktična filozofija povezana tudi s filozofskim svetovanjem. Koliko je to svetovanje pri nas razširjeno in kako sploh poteka, če predstavite? Tukaj naletimo na podobno zadevo, kakor na splošno s filozofijo, se pravi filozofsko svetovanje ni ali skoraj da ni poznano, razen spet med tistimi, ki so recimo filozofi in filozofinje in ki se posebej zanimajo za to področje. Koliko je pa prisotno, bi rekla, da je spet podobno, da ni toliko prisotno. Ne? Recimo, jaz sem bila ena redkih v Sloveniji, ki sem se leta 2007 ukvarjala recimo skozi individualni pristop. Ne? Se pravi, sem bila res pionirka na tem področju takrat. Potem sem to malo opustila, ravno zaradi tega, ker ni bilo dovolj zanimanja. Potem sem dobila ponudbo, rubriko pravzaprav, Prinašalci modrosti v reviji Osebnosti, kjer sem svetovala bralcem in bralkam. In leta 2010 sem bila na portalu delo.si, je bila psihološka svetovalnica, kjer sem bila skupaj še s tremi preostalimi psihologinjami in mislim, da ni bilo nobene psihiatrine, smo pač imeli svetovalnico in tam sem bila kot filozofska svetovalka. Moram pa reči, da sem dobila največ vprašanj. Tako da to je bilo pa eno tako, ko bi rekla, pozitivno presenečenje tudi zame in tudi za ostale, ker se zdi, da sem očitno dobro odgovarjala. Se pravi, da so moji odgovori in mojo filozofsko znanje je naletelo na pozitiven odziv. Tako da menim, da če bi se filozofija bolj konkretno ukvarjala z vprašanji, dilemami, težavami ljudmi, da bi nekako bilo več zanimanja za to. Ampak ker pač ne dobimo te priložnosti, ker se ne pojavljamo v medijih, smo tudi sami posredno, no, ko bi rekla, so odgovorni za to situacijo, da nas ne poznajo toliko. Kasneje se potem skoraj, da nisem več ukvarjala 2019, ko je bila pa korona, sem pa spet dobila malo več vprašanja. Ne? Takrat sem se spet malo ukvarjala, zdaj pa sem spet nekako, je to bolj v zadju. No? Tako da konkretno ne bi vedela, da bi se kdo s tem ukvarjal, sem pa pred kratkim zasledila, da mi je nekdo rekel, da ne bi se v Rogaški Slatini recimo nek filozof ukvarjal s filozofskim svetovanjem. Tako da to je zelo, ko bi rekla, zelo redka oblika prakse oziroma svetovanja v Sloveniji, no, še vedno. Kako se filozofsko svetovanje razlikuje od drugih svetovanj, na primer psihoterapije? Temeljna razlika je to, da recimo psihoterapija se ukvarja z ljudmi, ki imajo duševne težave, duševne motnje, medtem ko filozofski svetovalci nismo usposobljeni v tej smeri in do te mere, zato ponavadi, če dobimo koga, ki ima recimo diagnosticirano kakšno duševno težavo ali pa recimo, če je nekdo zasvojen z nečem, tudi s takimi se ne ukvarjamo. Se pravi, mi sprejmamo predvsem ljudi, ki pridejo s takimi osnovnimi težavami, kakor seveda tudi hodijo k psihoterapeutom, recimo varanje, potem daj dati koga recimo v dom za ostarele, kako se razumeti s taščo ali tastem. Takim čisto običajne zadeve, ki zadeva, ali pa recimo ali narediti splav ali ne. S takimi težavami se srečujejo filozofski svetovalci, svetovalke. Se pravi, povsem običajnimi, takšne, ki se seveda ukvarjajo tudi pač psihoterapeuti in psihoterapeuti, le da se z, kako rečeno, že ne ukvarjamo z ljudmi, ki imajo resne pač duševne težave, ki jemljajo zdravila in tako naprej. Ne? Ali pa recimo s kakšnimi oblikami zasvojenosti takšne najprej napotimo za to. Morda ob tem še, kakšni so rezultati, koliko dejansko filozofsko svetovanje ljudem pomaga? Imate v pogledu to? Ja, to je zdaj relativno. Seveda lahko rečemo, da pač pomaga takrat, ko nekdo reši neko težavo, neko dilemo,
in ko odide, recimo, pač sproščeno, mirno, se odpravi na neko drugačno delovanje, mišljenje, čustvovanje, takrat lahko rečemo, da je filozofsko svetovanje uspešno. Doktor Turk, če se nekako vrnemo k praktični filozofiji, zakaj bi bilo pomembno, da je praktična filozofija vključena v izobraževanje? To bi bilo pomembno predvsem zaradi tega, da mogoče te študirajoče opolnomočimo z nekim drugim pogledom, z nekom drugim načinom mišljenja, ki ga nosi seboj in še filozofija sama in še konkretneje seveda praktična filozofija. Zdaj, tisto, kar omogoča, rečemo, ali pa bi omogočal ta način izobraževanja, ki bi to vključeval, je predvsem to, da tukaj govorimo po moje predvsem o mladih, ki se nekako šele so na začetku svojega odraslega življenja, ki ga šele oblikujejo. In če smo jih zmožni nekako privaditi, priučiti neke mogoče malo bolj dvomljive, sprašujoče drže tega, da so se zmožni vprašati o nekaterih zadevah, ki se zdijo na prvo žogo lahko zelo samoumevne, je to lahko neko zelo dobra popotnica za njihovo življenje. Zdaj, sedaj, pedagoški proces je zelo utečen in tukaj je vprašanje, kako sploh pripeljati takšne osebine, ki se tičejo filozofije ali pa bolj konkretno praktične filozofije, zato ker tukaj nastopi neka, po moje, zelo konkretna dilema, se pravi, na kakšen način sploh to poučevati. Zdaj vemo, da mi se praktične filozofije ne moramo učiti na enak način, kot se učimo, vem, jezika, gramatike, matematike, pa tudi zgodovine. Tukaj ne gre za to, da bi pomnili, da bi se naučili nekih faktičnih znanj, da bi memorirali določene avtorje pa njihove misli, ampak cela zadeva ima ta smotr, da naj sproži v človeku praktičen premislek. Zdaj, na kakšen način to dosežeš? In to je po moje tista najbolj zagonetna točka, kadar vsem skupaj govorimo, če se sploh da zadevo pripeljati do točke izobraževanja. Se pravi, tukaj tist, kar bi bilo potrebno dosežeš skozi neko to praktično filozofijo, ki bi jo poučevali ali pa ki bi jo s pomočjo katere bi učili mlade nega razmisleka, je to, da se pravzaprav naučijo, privadijo, razsojati, odločati, pretehtavati neke odločitve, da postane jasno, da neka etična drža pomeni seveda neko drugačno naravnanost v svet kot neka drugačna drža. Zdaj, težava je, da vse to skupaj je pravzaprav tisti najboljši učitelj je naše lastno življenje, se pravi, naše napake, naše izkušnje, naše slabe, naše dobre odločitve, ki potem skozi refleksijo teh odločitev pravzaprav zelo postopoma spoznavamo. Zdaj, če poznamem, zdi se mi smiselno, da bi bile take vsebine v samem izobraževalnem procesu, da bi omogočali mladim tudi mogoče videti izven nekih zelo utečenih načinov in poti življenja, na katerih se že vnaprej zelo jasno predvideva, kako ne bi živeli, kaj ne bi počeli, v katerih se danes govori o tem, da je pač uspeh, karjera na prvem mestu in podobne zadeve, se pravi, da bi lahko nekako prebili te gabarite družbe, v katere smo postavljeni. Težava pa je seveda, na katero nimam odgovora, na kakšen način sploh to pripeljati in se tega lotiti. Kaj bi vi dodali k temu, kako pravzaprav praktično filozofijo vključevati v izobraževanje? Jaz bom zdaj tukaj pravzaprav izhajala svoje osebne izkušnje in sicer, ko sem se približevala diplomi in sem ljudem povedala, da študiram filozofijo, so me večkrat vprašali in kje bom dobila zaposlitev, kaj bom pa počela s to filozofijo in takrat sem že začela razmišljati o tem praktičnem vidiku filozofije. Se pravi, sem začela razmišljati, kako bom pa jaz lahko sploh naredila kariero, kako pa bom sploh uspešna v tem življenju, kako pa bom kaj zaslužila s filozofijo. Ne? Tako sem se začela potem izobraževati, oziroma sem videla pač ravno takrat v tistem času, okoli 98. 2000 se je začelo
se je začelo filozofsko svetovanje šele razvijati, ampak sem opazila, da je to filozofija, ki je naravnana striktno na trg. In tukaj potem naletimo na ta problem znotraj same filozofije. Ker filozofija, saj akademska filozofija, filozofija na univerzi, ima nek točno jasno začrtan pogled, kaj naj bi bila filozofija, do katere mere je filozofija še filozofija, potem pa ni več filozofija. In praktična filozofija je tukaj ravno pade v to sfero filozofije, ko naj ne bi bila to tista prava zveličavna ali pa zveličana filozofija, se pravi abstraktna, akademska, kontemplativna. Praktična filozofija se ukvarja z vsakdanjim življenjem, z nekim praktičnim. Tukaj pa nimamo časa, tukaj pa je nenadoma posrednik denar, so želje in interesi, ki prihajajo od klientov ali obiskovalcev, kakorkoli že tem, ki pridejo k nam, pač rečemo oziroma jih imenujemo. Sem jaz opazila pri preučevanju, ravno na področju izobraževanja sem naletela točno na to, da znotraj same akademske filozofije obstaja odpor do praktične filozofije in do tega, da bi se praktično filozofijo ali pa filozofsko svetovanje poučevalo na fakulteti. Tudi jaz sem potem, pač glede na to, da sem certificirana filozofska svetovalka, mislim, da sem edina v Sloveniji, sem pač ponudila to svoje znanje pač fakulteti in niso bili zainteresirani seveda, da bi jaz to poučevala. To je en vidik glede izobraževanja, drugega pa seveda, kar je že tudi Primož omenil, to bi bilo, mislim, super, a ne, da bi imeli študenti in študentke na voljo že za časa študija v pogledu to, kako je lahko filozofija tudi praktična in tudi kako bi jo lahko potem uporabili kot svoje delovno mesto in bi od tega lahko tudi živeli, dostojno živeli. To je drugi vidik, tretji vidik je, pa že takoj bi imeli nek dokaz o strokovni usposobljenosti, kar je izjemno pomembno. Ne? Ko sem jaz začela s filozofskim svetovanjem, je bilo večkrat ta ugovor, imaš ti kakšen dokaz o tem, da si usposobljena, da se lahko ukvarjaš z ljudmi, z delom z ljudmi. In drugo vprašanje je bilo, a imate vi sploh kakšno metodo? Ste preverljivi? To je izjemno pomembno pri delu z ljudmi. Zato sem se recimo pri filozofskem svetovanju tudi odločila, da delam po metodi nekega pač kanadskega filozofskega svetovalca, to je tudi ta, pri katerem sem dobila ta certifikat. Se pravi, da ne bi kdo učital, da pač smo neki šarlatani, ne, da kar nekaj tukaj prodajamo. Tako da, mislim, jaz sem seveda za to, da bi se praktično filozofijo poučevalo tudi na fakulteti oziroma na univerzi, ker bi s tem pač usposobili študente in študentke tudi za to področje. Si upamo napovedati, kakšna bo prihodnost praktične filozofije in s tem tudi filozofskega svetovanja, tudi glede na vse večjo uporabo umetne inteligence? Jaz mislim, da bodo umetni, tako imenovani umetni terapevti, terapevtke oziroma klepetalniki, da bodo precej uspešni. In tudi recimo, ko so že naredili prve preliminarne raziskave v ZDA, so ugotovili, da je neverjetno veliko ljudi zaupalo tem klepetalnikom, da so jim zaupali res zelo osebne stvari. Potem so se seveda raziskovalci spraševali, zakaj. In ena od domnev je to, da so pač mislili, da jih umetni terapevti, terapevtke ne sodijo. Se pravi, ni važno, kaj so veliki, majhni, beli, temnopolti, so heteroseksualni, homoseksualni, so dobro situirani, manj situirani. Skratka, to je bil recimo nek pozitiven vidik, zakaj so se ljudje tako zaupali tem pač klepetalnikom oziroma umetnim terapevtom. Ampak kakor je nekdo drug, recimo Peter Rabe v svojem članku umetni terapevt, pokazal oziroma nakazal je, da te uporabniki, uporabnice se niso zavedali recimo, da je lahko ta umetni terapevt klepetal v istem času z 10 ali pa 100 drugimi uporabniki. Se pravi, sploh ni bil tako usmerjen zgolj na njihovo težavo ali na njihov problem. Ali pa zaradi tega, ker tukaj gre seveda za nek algoritem, se ljudje ne zavedajo, da je pravzaprav
ko nekdo nekaj zaupa, recimo, ne vem, na podlagi težave, ne vem, travme zaradi diskriminacije, da ta umetni terapevt nikoli ne bo imel te izkušnje, kaj pomeni biti diskriminiran, kaj recimo pomeni imeti neko travmo. In Rabe tukaj zelo dobro pove, da ko v bistvu govorimo s temi umetnimi terapevti, da je to tako, kot da bi se pogovarjali s psihopati. Se pravi, nekdo se pretvarja, da je empatičen, a ne? V resnici pa sploh nima te izkušnje. A ne? In to se mi zdi, je ta, tako bi rekla, temeljna ali dilema ali pa recimo prednost pač običajnih človeških terapevtov pred umetnimi terapevti, ne glede na to, da jaz osebno mislim, da bodo umetni terapevti precej uspešni in da se jim bo veliko ljudi, da se jim bo veliko ljudi zaupalo. No? Ravno zaradi tega, ker, kakor sem rekla, ker imamo pač ljudje, ko bi rekla, nek občutek tako imenovane objektivnosti, a ne, se v tem smislu. No? Ampak po drugi strani se pa ljudje tega ne zavedajo, da gre tukaj zgolj za nek algoritem, za neko predvidljivost. In da pač lahko te algoritmi uporabljajo, ne vem, pač terapijo točno določene, določnega terapevta. No, pač te, ker sem jaz se ukvarjala s tem in spoznala, recimo so uporabljali algoritem na podlagi rogerijanske terapije. Ne. Doktor Turk, isto vprašanje, kakšna bo prihodnost praktične filozofije tudi glede na vse večjo uporabo umetne inteligence? Zdaj na to vprašanje, če bi mi ga zastavil, ne vem, 2 leti nazaj, bi bilo dosti lažje odgovarjati, ker še nismo spoznali teh velikih jezikovnih modelov ali pa mogoče takrat so bili dostopni sam neki dosti ožji skupini ljudi in takrat bi verjetno precej z lahkoto odgovarjali, da to je nekaj, kar je izključno domena človeka in je nemogoče, da bi kdorkoli drugi se ukvarjal s tem področjem praktične filozofije. Danes vidimo, da pač zadeva ni več tako enostavna in da ni moč podati ta za odgovora. Zdaj, že ta izkušnja s čet GPT, tem velikim jezikovnim modelom, ki odlično posnema naravni jezik, ki je res zmožen neke interakcije s človekom zelo smiselnega odgovarjanja, vidimo, da vse skupaj je postavljeno na neko precej drugačno izhodišče. Zdaj, tis, kar je zanimivo, kadar poskušamo s tem klepetalnikom komunicirati, vidimo, da pravzaprav tisto, česar ne počne, je pa v resnici srčeka praktične filozofije. Se pravi, v nekih vrednostnih sodb ne bo podajal, ne bo kadar prije do nekega vprašanja, kjer je treba pretehtati v smislu nekega praktičnega razmisleka, praviloma dobimo opozorilo, da gre tu za neko etično vprašanje, da je zadeva odvisna od naših vrednostnih sob, to samega konteksta, se pravi, zaenkrat sem zadeva še ne seže. Rečemo, če zastavimo vprašanje, kdo je bil najboljši predsednik Združenih držav Amerike, bomo dobili odgovor, da to je zelo odvisno od naših sodb, od naših prepričanj, od naših vrednot itd. Ne bomo prišli do odgovora. V tem oziru zaenkrat ostaja to področje praktične filozofije v nekem mogoče tem širšem smislu, ne toliko v pomenu samo mogoče svetovanja, rahlo izven dometa tega, ampak mislim, da se na tu navela zanašati, da zadeve se bijo razvijali ravno v te smeri, katene nazadje tudi sami razvijalci na tem področju govorijo, da je njihova želja tudi pri pomoč k temu, da bi se ljudje boljše odločili, da bi politiki sprejemali boljše odločitve. Se pravi, smer je, da gre razvoj tudi na to področje praktične filozofije. Zdaj pa vprašanje je, do kje se da zadevo pripeljati, če ne bo vse skupaj potem postalo neko, ne vem, generično odgovarjanje, pa ker tudi, kadar mi gledamo pač že te tipe odgovorov na razno vprašanje, gre za pač v ozadju zelo zahtevne kalkulacije, statistične verjetnosti besed, ki se sledijo in vprašanje je, koliko ima to dejansko veze z nekem človeškem razmislekom, ampak se pravi, zadeva je res tako zelo vprašljiva v
kakšne smeri se bo razvijalo. Ob tem se mi pa seveda zastavlja vprašanje, pravzaprav kakšna je potem še vloga nas, pač smrtnikov, tako rekoč. Če pogledamo razvojnik tehnološke in umetno inteligenco kot vrh tega, vidimo, da gre za neko postopno odpravljanje človeških dejavnosti, v tem smislu eliminacija najprej tistih najbolj zoprnih delovnega procesa v smislu stalne repeticije, ki postaja avtomatiziran in postopoma ena za drugo človeške dejavnosti so nekako nadomeščena. Tist, kar nam je bilo nepredstavljivo še leto, dve nazaj, da bi lahko neke zelo intelektualne dejavnosti človeške opravljala neka druga instanca, ne človek. Vidimo, da je zdaj tu možno, ne vem, pravno svetovanje, svetovanje povezano z zdravstvenimi težavami, zelo verjetno bi hitro razviti ti modeli. Se pravi, če dalje več človeških dejavnosti, nekako smo zmožni nadomeščati s tehnologijo, pa seveda s tem izjemnim razvojem umetne inteligence in tukaj pa potem ponovno trčimo po mojo jedru vprašanja praktične filozofije, ki se glasi, kaj je pravzaprav potem smisel našega življenja. S temi besedami končujemo oddajo Ars Humana, ki smo jo namenili praktični filozofiji. V pogovoru sta sodelovala magistra Katarina Majerholt in dr. Primož Turk. Oddajo sem pripravil in vodil Gregor Podlogar, tehnično pa jo je izvedel Vito Plavčak. Hvala za vašo pozornost, pa lep pozdrav. Oddaja o humanistiki. Ars Humana. Ars Humana. Ars Humana. Ars Humana. Ars Humana. Ars Humana. Ars Humana.